Živjo, jaz sem Matej Šlavnik, sem študent zgodovine. Zdaj se trenutno nahajamo v bistvu pri Idriji, na sotočju rek Zale in pa Idrijce. No, kar vidimo tukaj pred nami, je v bistvu že ena ta protitankovska ovira, ki je služila v času, v italijanskem obdobju, ne, torej nekje do septembra leta 1943, pri tem utrdbenem kompleksu italijanskem, ki je bil zgrajen tam leta 34-35 za namene, se pravi v okviru tega alpskega zidu, za namene obrambe v primeru napada strani kraljevine Jugoslavije. In vse te utrdbe, ki jih vidimo tukaj okrog, so bile potrčne za časa druge svetovne vojne nekako popolnjene z vojaškom. Zdaj po enih podatkih, ki jih imamo, je bilo prav na tej lokaciji nastanjenih tam okrog 140 italijanskih vojakov, več mitraljezov, puško mitraljezov in pa tudi dva protitankovska topa. Kje se vidi prva utrdba? Prva utrdba je zdaj prav tukaj na tole cesto, to je v bistvu glavna cesta, ki povezuje Logatec in Idrijo, pa potem Posočje. In vidimo, tisti betonski kompleks tam na vrhu je ena izmed teh utrd. Vredo, gremo zdaj še ostale pogledati. Lok, ja. Zdaj bomo šli pa še čez tukaj, čez ta viseči most, čez Idrico. In tudi ta most je bil dejansko del tega utrdbenega kompleksa, ker je bil vse do časa, do konca italijanske okupacije, namenjen izključno vojaški uporabi. No, pa gremo čez viseči most. Upam, da nas bo zdržal, ne? Obnovljen z... Je obnovljen. Intestiran. Obnovljen z denarjem Evropske unije. No, evo. Republike Italije, kaj je še bolj? A, Republike Italije. Odlično. Bližamo se mostu čez Idrico. Torej, zdaj se nahajamo na tistemu visečemu mostu, ki je bil torej vse do italijanske kapitulacije septembra leta 43 uporabljen izključno za vojaške namene. No, da je bil v bistvu tudi zgrajen strani vojske, lepo vidimo tukaj na temole grbu, ki v bistvu prikazuje inženirski del Guardie alla Frontera, torej Genio Guardie alla Frontera, torej te italijanske obmejne vojaške enote, ki je bila zadolžena za varovanje teh utrd alpskega zidu. In na tej strani se pa lepo vidi tudi datacija, torej fašistične ere, leto 13, torej zgrajeno je bilo leta po našem štetju, ne, 1935. Kole, lovremo pa kar preko Idrice. Tukaj gor že lepo vidi tudi ena izmed teh utrd, torej tukaj poteka ta vodni kanal Rake, ki je bil uporabljen za rudnik, za rudniške naprave. In na tem vodnim kanalom lepo vidimo tole utrdbo italijansko. Bomo šli s tvojim kanujem, Bože, ko moj tist je, tudi jaz je prešvoh. Ja, tist tvoj je res prešvoh. Če najdemo še kako mino vodi ali kaj takega. Ja, z senzorjem, ne? Z sonarjem, pa tako naprej. Da bomo še malo po zraku leteli, ne? Jaz bom pa z dronom sledil. Ovo se je bil tudi obnovljen, zdaj par let nazaj. Vidimo torej sredstvi tako Slovenije kot italijanskega ministrstva za finance. Tukaj sem se zdaj približal tej utrdbi, ki smo jo videli prej. Kar je zanimivo je, da je v tistem času dejansko tukaj naprej, po Idrici na vzgor, obstajal most, preko katerega so lahko po posebni cesti oskrboval tudi tole utrdbo tukaj zgoraj. Tukaj še na manjša stražnica. Tukaj naprej se bo pa zdaj videl protitankovski zid pa protitankovski jari. Skoraj se pa lepo vidi dve lukne v zgradbi, ki so povezane točno s tisto stavbo, to je pač bilo ta svetlobna komunikacija, torej dve iz tiste sobe, če bi bilo vse zaprto, lahko komunicirajo z v bistvu žarki svetlobnimi točno do nasprotne utrdbene stavbe. Ampak to je bilo najbolj posekano. Ja, seveda, dreves očitno, dreves ni bilo tako. Zdaj pod to italijansko utrdbo, kar vidimo tukaj spode, je pa v bistvu ta vodni kanal, mi ga imenujemo Rake, ki je bil zgrajen v bistvu že v 16. stoletju za
za rudniške potrebe. Ne. Zgoraj so Idrico zajezil in čez celotno mesto speljal prvotno lesen, danes betonski vodni kanal, ki je potem napajal rudniška vodna kolesa za črpanje jamske vode. No, kasneje si bomo pa ogledali tudi eno zanimivo zgodbo, ne, kjer so v bistvu po kapitulaciji Italije, v tem času, ko so se Nemci približevali Idriji, v bistvu te partizani, ki so bili takrat v Idriji, ta vodni kanal uporabili kot strelski jarek, torej da so noter najdeli zavetje ob prodirajoči nemški vojski. Ne, in so sede z njega tudi streljali in Idrijo obranili. Ja, zdaj pa v bistvu stojim na protitankovskem zidu. Torej, to je bil, tudi ta del je bil del vsega tega utrdbenega kompleksa, ki smo ga zdaj pogledali. Torej, zid in pa spodaj jarek, ki je zapiral dolino Idrice pred tankovskim napadom. Ne. Torej, če bi prišel napad iz jugoslovanske strani, stanki, ne, dolina Idrice je bila stanki prehodna, so mogli dolino zapreti, ne, s temle protitankovskim zidom in pa jarkom spodaj. Gremo na eno utrdbo nad Idrico in Zalo. Pa pravi ta železna kupola, ne, tudi na eni izmed utrd, tukaj vedno se nahajamo tik nad križiščem, na te ceste proti Logatcu, pa tukaj za Idrijsko Belo. In so bile tukaj, se pravi, metraleška kupola, ki je pokrivala tukaj ta del. Spodaj pa most čez Zalo. No ja, tudi tam je popol sotoč čez Idrice. Peter, kak se ti zdi ta kapa jeklena? Kupola Alpskega zidu, Val Alpina, ki je v bistvu potekal točno tu in kar smo si v bistvu že danes kar nekaj teh utrd pogledali. Nastajal je v 30-ih letih 20. stoletja in sicer kot fortifikacijska linija ob Rapalski meji. Ne, Rapalska meja gre tudi odzadi za grebeni. Italijani so imeli te značilne oblike teh bunkerjev, povezave, ne, kot smo prej lahko videli, na utrd Botja in verjetno tudi na utrd Botja je nekje bila ta fotovoltaika, te cevi. Na drugi strani, torej na drugi strani, na jugoslovanski strani, na to je italijanska stran, je pa bila tedaj in še visto danes lahko vidimo ostanke Rupnikove linije. Ne. Rupnikove linije, torej fortifikacije jugoslovanske vojske, ki se je sicer uradno imenovala Zahodna fronta oziroma fortifikacije Zahodne fronte in je isto nastajala nekako od 35. leta 37. Največ se je pa delalo v bistvu od 39. naprej. Rupnikova pa zato, ker je v bistvu znana po danes, v bistvu znanem Leonu Rupniku, ki je bil teda jugoslovanski general in v bistvu je bil vodja teh graden tukaj, torej gradnje, ki so potekale ob Rapalski meji in tudi bistvo manj znano, torej Rupnikova linija gre tudi na koroški desno, torej ne samo ob jugoslovansko-italijanski meji.